Drugo vprašanje, kako si pomagati pri Hexenschusu? Ozadje mojega trenutnega Hexenschusa. Sam imam tipično držo telesa, vzorca refleksa rdeče luči, tudi sicer sem karakterno bolj nagnjen k tem tipu. Prav razumem, pa je bolečina v vratu tipična bolečina hrbtenice, tudi vratnega dela, simptomatična za refleksni vzorec zelene luči. Okoliščine, kako je prišlo do stanja tokratne zakrčenosti vratu pri meni. Pretekle dni sva z ženo imela na obisku zakonca, s katerima se poznamo že iz mladosti. Obisk je bil zelo sproščujoč, tako smo se večkrat v pogovoru dotaknili tudi zelo osebnih in intimnih tem. Verjamem, da smo ves čas da smo se vsi večinoma zelo dobro počutili. Izjema sva bila občasno le jaz in mož drugega para, saj sva le težko vstala izza omizja zaradi bolečin v kolenih in hrbtu. Ob slovesu so se meni za dodatek še močno zakrčile vratne mišice okoli vratnih vretenc od levega ušesa do leve rame. Kako bi to stanje razčlenili po AEQ metodi? Tukaj je več nasprotujočih si trditev, kar seveda kaže na obstoj senzorno-motorne amnezije, oziroma še celo več, tukaj govorimo o senzorno-motorni iluziji. Generalno je tako, tipično drža vzorca refleksa rdeče luči, sključenost, potisnjenost glave naprej, skrajšan sprednji del telesa, grbast ali pa izbočen zadnji del telesa, tako v prsnem delu hrbtenice kot v ledvenem delu hrbtenice, se pravi, da imamo nepravilno S-krivino hrbtenice kot take. Sama po sebi ne kaže, da recimo, ko ste napisali, da ste bolj nagnjen k tipu refleksa rdeče luči, ker v tem primeru bi bil brez energije, bi imel energijo bistveno znižano, dihanje plitko, onemogočeno. Oseba take vrste se po AEQ klasifikaciji jo opisujemo kot zombija, kar pomeni, da dejansko je sicer živ, ampak komaj. Deluje tako, da je čim bolj neopazen, čim bolj nepomemben, da nima svojega mnenja, da ne prevzema odgovornosti, ampak dejansko je umaknjen in je slaboten, slab kot tak, ali pa se vede kot star. Ker vem, kdo je tudi to vprašanje postavil, ki ga zdaj tudi gledam na programu, ki ga imamo čustveni zrelosti, je tukaj pa druga zgodba, se pravi, ima v sebi ogromno jeze, besa in gneva, ki je pa sicer globoko potlačen zaradi tega, ker se zaradi negativnih izkušenj boji agresivno pokazati svoje agresivno direktno proti tistemu, ki ga moti, ovira, ogroža ali omejuje, predvsem zato, ker je neizkušen pri uporabi agresije v preteklosti, ker mu je bila prepovedovana. In seveda potem tako oseba ne zaupa v svojo presojo, dejansko v globini noter, ne zaupa v svojo presojo, koliko je ta njegova agresija dejansko primerna ali pa pravilna, in se boji biti agresiven. In tukaj pri taki osebi je ta vzorec refleksa rdeče luči dejansko zasilna zavora ali pa preventivna blokada, da ne bi se preveč razburil, da ne bi šel preveč v zeleno luč, ker bi se mu v tem lahko dvignila zelena, se pravi potencialna energija, ki se dviguje skozi refleks zelene luči na tako visoko raven, da bi vzburjenost iracionalnega dela njega kot celote premagala sposobnost nadzora in umirjanja tako podzavesti kot racionalnega, se pravi zavesti. In takrat se oseba gre v afekt, se pravi gre v, recimo tem, neracionalno vedenje, nagonsko, živalsko, pa veliko drugih besed je še, ki opisujejo tako vedenje, in takrat v bistvu ne ve, kaj dela, oziroma izgubi nadzor nad sabo in ne more določiti, ali bo učinkovito uporabila agresivno energijo ali ne, ker običajno ne, in potem seveda, ko pa enkrat energijo iz potencialne spremenimo v kinetično in jo spremenimo v dejanje, potem se moramo pa soočati s posledicami tega dejanja, ki so pa lahko zelo hude ali zelo težke, in
in nas je pol tega strah. In če smo to recimo v preteklosti videli pri našem očetu ali pa pri bratu starejšem ali pa včasih tudi pri materi ali pa starejši sestri, če je nagnjena bolj v moško vedenje, potem v bistvu ali pa smo sami bili žrtev ali pa smo bili kaznovani, tudi upravičeno recimo lahko za neprimerno uporabo agresije, še bolj pogosto pa vidim pri strankah, da so se spontano in avtentično v določeni točki, ki jim je prekipelo, bom rekel, postavili v bran in so se branili ali pa napadli tistega, ki jih je kronično frustriral, ponižval in dol tlačil, in so ga napadli, ampak so bili pol kljub vsemu, kljub upravičenosti svojega agresivnega vedenja z vidika obrambe pred napadom, kaznovani, zasmehovani, obsojeni, in taka oseba potem seveda naredi močen ščit pred agresijo, zato da prepreči, da bi na tistega ali na tisto, kar jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, skočila in uničila, ker to je lahko smrtno nevarno. In spomnim se par let, 2 ali 3 leta nazaj je bil na Facebooku viralen posnetek enega gospoda, ki je užigal laksrcev, se pravi to kosilnico na laks, in mu ni hotela užgati, in je pol čist, človek rekel, bi se mu je odpeljalo, in je pol to kosilnico začel tolči po tleh, dokler je ni čist razsul v prav faktorje, in je bilo prav očitno, da ni besen, pa da se noče maščevati in da ni poln prezira in gnusa do kosilnice, ampak da je na kosilnico projiciral čustva, ki bi jih mogel dejansko dati ven do nekoga drugega. Predvidevam, da ženske, ki je to vse skupaj snemala, ali pa če boste malo pogooglali, imate tudi en dober video na to temo, ki je enega, mislim, da je Turk, da med prenosom nogometne tekme mu je žena pržigala pa ugašala televizijo, glih takrat, ko je bilo najbolj napeto, mu je ugasnila in mu ni bilo jasno, zakaj televizija crkne glih takrat, ko najmanj treba, dokler ni in televizijo razbil in poldnevne sobe in laptop in vse skupaj. Ker spet vidite, da če je žena njegova sposobna takega vedenja, potem pomeni, da ga globoko sovraži, ker spet potem izhaja običajno o tem, da je sovražila lastnega očeta in se mu je na tak način, sicer na hecen, vsaj na prvi pogled hecen način, maščevala, da je on šel pa v bistvu v tak močen bes. Tukaj je podobna zgodba in Hexensluss običajno zagrabi takrat, kadar iz riti, iz spodnjega dela telesa, iz hrbta, iz trebušne votline rukne gor močna jeza, močen bes, močen gnev in ga potem more oseba na vsak način zaustaviti, da ne pride do zavesti, da ne pride do centralnega dela možganov, ker če tak močna potencialna oziroma kinetična energija pride gor v možgansko votlino, potem zavest reče adijo in enostavno ni več tam in ne morete vplivati na to, kaj se bo zgodilo, in je vrat zadnja linija obrambe in potem v bistvu ta močna zakrčenost mišic ramenskega obroča, prsnega koša in vratu prepreči to, da bi ta tok te energije, ki gre iz trupa gor v glavo, prišel do glave v taki meri, da bi glava izgubila racionalen nadzor nad sabo in se potem ta energija v vratu spremeni v bolečino in oseba dejansko, da ne povzroči bolečine drugemu, povzroči bolečino sama sebi in potem nekaj dni pa se ta naval močne energije, ki je lahko tudi v obliki morilskega besa, hladi in počasi sprošča, tako ko recimo plato zabetonirate, pa pol še par dni je topel, ko se to dviguje, ko se noter spreminja struktura betona iz tekoče v trdo in se zaradi spremembe strukture sprošča toplota. Tukaj je podobno. In seveda Hexensluss je skoraj nikoli ni zaradi vzglavnika ali pa zaradi prepiha po noč, kot ljudje mislijo, ampak zato, ker so se po noč
preveč sprostili. Ta prevelika sprostitev, ki je bila tudi tukaj opisana v opisu okoliščin, da ste se imeli, piše, ne, večinoma smo se vsi ves čas zelo dobro počutili in gor je bilo tudi napisano, obisk je bil zelo sproščujoč. In pa to ne gre skupaj. Če je obisk zelo sproščujoč in se oseba zelo dobro počuti, potem je sproščena. In če je oseba sproščena, ima mehke mišice in če ima mehke mišice, je nemogoče, da težko vstane iza omizja in ima bolečino v kolenih in hrbtu. Zato tukaj je jasno druga zgodba odzadaj, da ta sproščujoč obisk je v bistvu pripeljal do tega, da so se mišice v telesu toliko sprostile, da je na površino prišlo tisto, ki je bilo običajno potlačeno pod površino in da se je preprečil preboj tega do glave in da bi prišli do kakih recimo neprijetnih dialogov ali pa vedenj, se je vse skupaj zagrablo, je osebo zagrablo v vratu in se je s tem mogel umiriti, ker si je sam ustvaril cel kup problemov in je mogel biti pozoren na njih, ne pa na tisto, kar se je dogajalo med samim obiskom ali pa na kaj je ta obisk spomnil. Kaj narediti, da hitreje mine? V bistvu nimate kaj veliko, tudi če delate ajko vaje ali pa karkoli, malo pomaga, ker se hitreje sprosti, ampak problem je, da se niti ne sme hitreje sprostiti, ker more toliko bolečine iti skozi, da se vi umirite, da lahko potem seveda normalno funkcionirate naprej. Kaj pa pomaga, ker ajko je vedno usmerjen v preventivo, ne pa v kurativo, je to, da uredite ali pa urejujete notranje stanje, tako da to, kar se sprosti ven, ko ste sproščeni, ali zaradi dobre družbe, ali zaradi pijače, ali zaradi drugih stvari, da se nima kaj takega sprostiti, da oseba z dovolj visoko čustveno učinkovitostjo urejuje probleme, ki jih ima, in pa ne more pride do preboja takih močnih energij, besa, gneva, protesta, prezira, gnusa in maščevanja, ki so možne samo takrat, kadar je oseba dlje časa ali pa že vrsto let, desetletij nemočna in se ji toliko nabere tega, da pol vsake toliko časa pride en tak ruker zaradi tega, da se malo umiri in potem se seveda stvari spet porihtajo nazaj. Začasno.